Eden je matci, kde dovol. Za Marsi kaj. In eden je za Marsi kaj premalo. Tu zgodi se Marsi kaj. Eden je tisti, ki želi bližine drugega. Lepo pozdravljeni, dragi gledalci in drage gledalke, dobrodošli v naši družbi in dobrodošli v tem ljubezenskem vzdušju. Ja, za ljubezen sta potrebna dva, ko pa dodamo še ščepec glasbe, pa dobimo tisto popolnost. Z menoj je danes v družbi Andreja Čamrnik in Daniel Rempre. Dobrodošli. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Kako sta, povejte mi, kakšen je bil danes vajin dan, je šlo vse po planu, a je bilo... No, čeprav ta fraza je mogoče malo neprimerna v teh časih, ne, če je šlo vse po planu, ker se plani tako hitro spremenijo. Ja, plani so zdaj ena čudna zadeva, tako precej relativna, no, bi rekla, tako da je težko kakšne vsaj dolgoročne plane delati, to zagotovo. V glavnem zdaj delava bolj dnevne plane, pa še tisto, bom rekla, tisti del, delovni del, ne, potem se pa malo prepustiva. V bistvu mene nič ne preseneti, zmeraj isto. Že eno leto. Že eno leto praktično, ja. Ampak kaj je dan enak dnevu, oziroma a si naredita tako, da pa je kakšen dan malo drugače? Mi vidimo to pestro. Jaz stok z muziko delam nove komade, programiram, tako da je stalno vsako uro je drugače. Ne? Da, šlo približno isto, ampak je zmeraj zanimivo, ni dolg čas, niti slučajno. To je tisto najpomembnejše. No, jaz pa službene obveznosti na kraju dogodka ali pa od doma, kakorkoli že. Tako da potem tisti drugi del dneva pa itak pripada še kakšnim gospodinjskim opravilom, ampak ja, vmes pa tudi si vzamem čas malo za kakšen sprehod, pa seveda tudi sodelujem pri novih pesmih in tako naprej. Tako da mislim, da včasih mi kljub vsemu zmanjkuje časa. Zmanjka kakšna ura, ne bi lahko rekla, pa dejte že teh 25 ur na dan že končno dopustiti. No, ko smo ravno pri tem skupaj seveda ustvarjata, več o tem bomo rekli tudi kakšno besedo kasneje, ampak me zanima, v tem letu, koronskem letu, mu veliko krat rečemo, so prišli kakšni novi izzivi, ali pa recimo temu, a sta morda, čeprav so se koncerti končali, nastopi, zaključali, morda izkoristila to v drugo smer, bolj umetniško ustvarjanje, da sta tam potegnila več ven? No, definitivno, tako kot mislim, da večina glasbenikov, sva seveda tudi mi dva potem usmerila energijo v nove pesmi, tako da sva zdaj v tem času naredila kar nekaj, bom rekla, novih, ali bom pa tako rekla, sva nekaj pesmi dodala programu, ki ga že sicer imava za najne nastope. Izdala sva pa tudi pred kratkim vsak svoj novi singel, no, ampak verjetno bomo o tem kaj v nadaljevanju rekli. V glavnem, ja, delava torej na čim bolj novi glasbi, pa delava, ja, načrte za tiste čase, ko bomo rekli, da smo v tisti normalnosti, ki jo poznamo. Vsaj v približni normalnosti, ne? Tudi, če bo malo drugačna, ampak recimo.
Več kot koliko, 30-40 let ste že na glasbeni sceni, ne? Andreja, letos 40. Pade. Ja. Lepo prosim iz prve roke in vsak posebej, da se ne boste dogovorila, kot da ste na izpitu zdajle. kaj lahko izpostavite, da se je pa res drastično spremenilo v glasbi, v slovenski glasbi, na začetku vajne poti in danes? Se je spremenilo, zagotovo. Če pomislim na takrat, ko sem jaz štartala na tej sceni pred 40 leti, je bilo seveda mnogo manj zasedb, manj izvajalcev. Bi rekla, da tudi takrat ni bilo toliko medijev, ki bi skrbeli za predstavitve izvajalcev. Takrat, ko sem jaz recimo začenjala, je bila seveda glavna nacionalna televizija pa nacionalni radio, pa nekaj redkih, bom rekla, regijskih radijskih postaj, televizijskih tudi še zelo malo. Tako da seveda moderna tehnologija je naredila en tak ogromen razcvet tudi na glasbeni sceni, pa tudi sicer tehnika, nova tehnika je spremenila tudi, bom rekla, snemanja novih pesmi. Jasno pa, da se glasba tudi tako ali tako ves čas spreminja. Vsaka generacija ima neke svoje trende, tako kot smo mi imeli, recimo takrat, ko sem bila jaz še mlada. Tako tudi zdaj, seveda, se trendi vedno znova spreminjajo. Se mi pa zdi, da se zdaj te zadeve spreminjajo zelo, zelo hitro. Ne, takrat v tistih mojih mladih letih se mi zdi, da ni šlo vse tako hitro čez noč. Ne? Zdaj pa splet, torej internet, dela svoje in tako da je včasih težko, vsaj recimo moji generaciji, dohajati vse te stvari, ki se res dnevno spreminjajo. Je pa tako, zdaj pogled na glasbo se je pa tudi v toliko, vsaj z mojega vidika, spremenil, da ne vem, včasih je bila vendarle, ko si stal na odru, v prvem planu glasba. Ne? Zdaj pa je pravzaprav, se mi zdi, bolj v prvem planu nekak šov. Šov, ne? In tu se mi zdi, da se je pa precej stvari na glavo obrnilo, spremenilo. Ne vem, jaz sem še vedno bolj zagovornik, da mora biti v prvem planu glasba. To je za glasbenika, tudi se mi zdi zelo pomembno. Smo ljudje torej postali tudi vizualno zelo zahtevni. Se pravi, po črto bi lahko rekli, da je bilo nekoč manj izbire, da je bilo manj sprememb kot tehnoloških, pa da danes je več na šovu kot pa na sami glasbi. Ja. Daniel? Ja, meni ste precej vzeli tega, kar sem tudi sam hotel podati. Ne? Se spomnim, no, da včasih je bilo tudi nabava inštrumentov zelo problematična. Tudi mi smo recimo z bendom šli v London z avtom po klaviature, Hammond pa kitare. Zdaj se tle dobi, ne? Vse je nekako lažje, je pa tudi več zahtev zdaj. Ne? Takrat si mogel pač to imeti in biti dober. Ne? Zdaj se pa da marskašno reč tudi popravljati, še vmes. Pa ne rečem, da zdaj niso dobri, mislim, da so celo veliko boljši glasbeniki, bolj šolani, tako da vse skupaj dobro zveni, no, res me pa malo moti to, no, spok zdaj zadnje čase, se spok ne moreš predstaviti z eno pesmijo, če nimaš videa, ne. Ja. In zdaj, ne vem, jaz, kaj bo zdaj mi dva, jaz kakšne mlade frkle, da mi bojo plesale, čeprav fino zgleda, jaz to ne morem si prvošti, pa sicer so tudi včasih pri Tom Jonesu, se spomnim, pa tudi pri Joe Cockerju so plesale lepe punce, ampak ne vem, no, zdaj je to je malo teže za nas, no. Mislim, da mi je bilo boljše včasih. Boljše včasih. Zelo zanimivo, kako pride do tega, recimo temu nekega trčanja, nekoč ni bilo velike izbire, pa ni bilo, oziroma kot ste rekli, težko je bilo dobiti,
Danes je to vse lažje dobavljivo, ampak je pa več ljudi in je večja koncentracija nastopajočih. Ne? Je pa še ena resnica. Ne? Recimo včasih je neka pesem lahko postala hit, ker ni bilo recimo te nove glasbe vsakodnevno v takih količinah, kot jo je zdaj. In je neka skladba nekako lažje zaživela med ljudmi. Ne? Zdaj pa ljudje pravzaprav, ne vem, sploh ne morejo vse pogoltniti sprot vsega tega, kar glasbena industrija vsakodnevno proizvaja. Ne? Tako da zdaj, da lahko ena pesem postane hit, je pravzaprav kar procedura. No? Mislim, zahteva velik tudi denarja, ne, na zadnje, velik PR-a, velik reklame in tako dalje. Skratka, kar se tega tiče, je spet, bom rekla, velika razlika med temi in zdajšnjimi časi. Sam je včasih tudi bilo, ki se jim včasmo recimo bil radio Luksemburg. Iz tega radija smo potem vse, kar je bilo hitov, smo špilali. Ne? Zdaj pa toliko različnih glasbenih zvrsti, da ne moreš, da se tudi ti, čeprav je ogromno ljudi, ne, pa poslušalcev, se tudi razdelijo po svojih skupinah, tako da rad bi bil pa recimo vsem všeč in ne moreš biti, se pravim, včasih si lahko eno igral, pa so bili vsi zadovoljni, vsi so imeli nekaj od tega. Ne? Zdaj pa, razdrobljeno je, ne, zdaj tudi vse. Zdaj pa vse razdrobljeno in pa še, da ne govorim nekako je bilo na živih špilih, zdaj je težko koga spraviti, da bi prišel v dvorano. Včasih se je pa stopnina pobirala in je bilo vse polno. Danes pa težko v bistvu sploh zadovoljiti tist minimum. Ne? Veliko krat vem, da so bili koncerti v Sloveniji odpovedani. Ker je bilo premalo ljudi. Zanimiva debata se mi zdi, sem vaju kar izkoristila, ne, zdaj, ampak dejansko morda tudi ljudje, naši dragi gledalci, ne vedo točno, kaj vse pravzaprav je za neko pesmijo, ne, koliko dela, koliko, tako kot ste rekla, PR-ja, medijev, kako moraš v bistvu ti pesem predstaviti, da jo sploh lahko spustiš v svet. Ne, in je, s tem, da tukaj izražam celo mogoče malo kritike, ampak tako pač je, da je v Sloveniji kar malo težko, ne, prodreti tudi. Tudi je težko, recimo, ti recimo novo pesem narediš, jo pošleš, ne vem, po radijskih postajah, televizijskih in tako naprej, in ne moraš biti prepričan, da jo bodo recimo zavrteli. Ne. Tako da se moraš izjemno truditi, da lahko na enem radiju sploh zavrtijo tvojo pesem, čeprav recimo stojiš za njo v smislu kvalitete, teksta, glasbe in tako naprej, tako da tudi po tej plati je težko. Zdaj edina opcija, ki pa rešuje, pravzaprav je pa pač YouTube kanal in vse ostale, vsi ostali tovrstni kanali, ampak seveda spet ti ne more en YouTube kanal nadomestiti radija, ne? Seveda. Jaz še zmeri prisegam, ne vem, se usedeš v avto, prižgeš radio. Točno tako. In to je to, ne? Ker temu je v bistvu vse skupaj nekako namenjeno. Namenjeno, tako. Tako da jaz močno upam in držim seveda pesti, da se bodo vajne pesmi čim večkrat vrtele na slovenskih radijih. Vem pa tudi sama seveda iz medijskega sveta poznam zadevo in tako kot ste rekli, je to kritika definitivno zaušnica našim radijem, pa upajmo, da se bo v kratkem kaj to spremenilo. No, pa ko smo pri novostih in novih pesmih, pa gremo zdaj le najprej z Danielom, ko sva bila ravno prej pri mladih frklah, ki plešajo v videospotu. Nova pesem je pa tudi, bomo rekli, frklasta, vsaj naslovne je takšen. Ja, seksi mama je lahko tudi frkla, ne? No, točno to. Zdaj, že tudi, že včasih so imeli mlade, tudi že so bile mame, ne? So bile mame. To je bolj tako, kako bi rekel, to ne zdaj pomeni, da je neka mama, ne? Kako, zajima bolj. To je, če ti bolj, pomagam, no, ne? V bistvu ta, v tem pesmi je mišljeno bolj ta moško domišljija, moško domišljija, ki je neverjetna, a ne? Dobro pozna, ne? Ja, ki je čist neverjetna, takrat, ko bi si moški rad privoščil kakšen tak lep večer, ne, sam, ne, to govoriva bolj o
moškemu, ki je samski, ki še ni poročen, ne? In, ja, recimo, ja. Ja, recimo, no. Ja, mislim, lej, po pravilih, ne? Po pravilih, a ne? Če govoriva o pravilih, ne? Okay. Koliko sploh lahko je pravil v glasbi? No, ostalo pa sam dodaj. Ja, no, Seksi mama, mislim, ta Željko Hrkalović, ki mi je napisal to pesem, ja, že, so se že nekaj časa poznava, par let, no in jaz imel tudi svoje obdobje, ker nisem bil lih v najboljšem kondiciji, tako da je tudi videl, da imam tudi probleme, tako kot imajo vsi. Misliš v zvezi z ženskami? Ja, tudi v zvezi z ženskami. Kako se lepo dopolnjujeta. In mi je že prej napisal dve zanimive pesmi, ki se tudi navezujeta na to mojo, kot je Andreja imenovala, verjetno sem jaz tudi med temi moškimi, da pač moje posanjari, kakšni seksi ženski, ne? Tudi ženske, kdaj pa kdaj posanjarimo. Kako rada in z veseljem. Da ne bova slučajno ostali na stranskem tiru. Jaz predlagam, da zdaj le prisluhnemo pesmi, se mal sprostimo, mal posanjamo in pofantaziramo, potem pa se vrnemo nazaj, ker seveda sem pripravila še nekaj zelo zanimivih vprašanj, pa spoznali bomo tudi novo pesem, Andrejino novo pesem, tako da marsikaj zanimivega, predvsem pa se še dotaknili teh drugačnih koronskih časov in seveda, kako glasbeniki v teh drugačnih časih delujejo, kako si želijo nastopati, oziroma vse bosta povedala, seveda sama. Najprej pa Seksi mama. Staro mesto, isti klub, zgleda dolgo, časen večer. Iste face, iste race na kupu, nočejo aver. Močna ptica, ki leti brez smisla, ki sam mi je ta noč. Ale en pogled mi v hipu vrne mojo moč. Mama mia, to je ta energija, to je elektrošok. Mama, glej, kako srce mi razbija, ko premakneš na bok. Čista petka, redka je taka strast. Mama greva nekam sama, si poljube krast. Seksi mama, seksi mama, greva meni domov. Seksi mama, seksi mama, jaz bi mi privaten šov. Seksi mama, seksi mama, greva k meni domov. Seksi mama, jaz vi mi privaten šov. Mama mia, to je ta energija, to je elektrošok. Glej, kako srce mi razbija, ko premakneš na bok. Tvoji divi, tvoji hribi, čista petka, redka je taka strast. Mama greva nekam sama, si poljube krast. Seksi mama, seksi mama, greva k meni domov. Seksi mama, jaz bi mi privaten šov. Seksi mama, greva.
seksi mama in takšni bolj pop rockerski ritmi, ampak zagotovo nepogrešljiva na vseh zabavah, ki jih mi že vsi tako zelo težko čakamo. Tudi vidva najbrž, ne? Uf, to pa res. Ja. Ja. To pa res, meni je kar malo strah, no, v bistvu. Če bosta sploh še znala se zabavati. Ne, bo, ampak nisem, ne da ne bi v kondiciji, ne da ne bi bila dobra, ampak kar, ne vem, sem se, strah me je, no, to bo nekaj novega, no, ker tudi skozi govori, da bo zdaj drugače, ne vem, kaj bo drugače, upam, da ne bo preveč drugače in z napetostjo očakam, no, to, da bo, da se bo res kaj začelo spet, ne. Andreja? Ja, jaz se v bistvu bom čist prepustila, ne, sej glede na to, da imava pravzaprav oba že kar dobro kilometrino, kar se nastopov tiče za sabo, me kar se spet na novo potem nastopanje na odrih tiče, nič ne skrbi. Ja, je pa res, mogoče se bo kaj spremenilo v nas, ne. Mogoče bomo zdaj bolj odtujeni, jaz ne vem, jaz upam, da ne. Ampak se bojim, da nas bo ta ko moramo biti nenehno na razdalji, ko ni več tega, ne, stika, da nas bo to mal oddalilo, da nas bo to malce odtujilo, ampak se pravim, držim pesti, da se to v preveliki meri ne bo zgodilo. No. Ko smo ravno pri tej tematiki v zadnjem času, mesecu, dveh, mislim, da od novega leta nekaj naprej, so zelo pogosti priljubljeni postali spletni koncerti. Različni izvajalci so jih že poskusili, probali, nekateri zares uživo, nekateri so se posneli in predvajali potem koncert. Kakšno ima ta mnenje o tem? A sta kakšnega mogoče že videla? A sta kaj razmišljala, da bi vidva kdaj kaj takega naredila? Ali vama to sploh se nekako ne zdi? Kaj čutite ob teh spletnih, tako imenovanih spletnih koncertih? Nastopi. Zdaj bom rekla tako, ne, vse spletni koncerti so pravzaprav čist fajn stvar, pa bom rekla tako, spletni koncerti so ena od možnosti, kjer te lahko, če je zanimanje, vidiš še več ljudi, kot bi te morda na kakšnem koncertu uživo. Vendar, kljub vsemu, to je pač rešitev na kratek rok, ne, za moje pojme je še vedno seveda nastop uživo čisto nekaj drugega, ker če malo karikiram, ne, koncert preko spleta je ravno tako, kot če bi se jaz pa Daniel hotla če šipo polubljati, ne. Ja, to je tako. Brez veze, ne. Smo mi zdaj. Ni stika, ja. Ni stika in tako glasbeniki, kot ne nazadnje, tudi poslušalci, nujno potrebujemo ta živ stik in to je nujno tako za glasbenike, kot če rečeva za teater, skratka za vse take dogodke, kjer na odru nekdo podaja pač ali pa daje nekaj občinstvu. In nujno za glasbenike, za gledališčnike, skratka za vse umetnike je živ stik. Zadnjič mi je en glasbenik ravno to komentiral, ker je rekel, da v bistvu nekoč, pred letom dni nazaj, so bili koncerti sprostitev in so ljudje prišli na koncert, da so se lahko sprostili in plesali, kaj popili, se mal poljubljali. In predvsem družili, ne? In tako. Da zdaj pa v bistvu ta spletni koncert kakšen smisel sploh ima, ker se verjetno ljudje doma pred televizijo sprostijo morda 10%, ne pa tako, kot bi se na koncertu. To je pač ena rešitev za glasbenike, zato da ne bodo pozabljeni, no, jaz temu tako rečem. Ja. Kaj pa ti praviš? Ja, za te popularne glasbenike to niti ni tak problem, ker oni imajo tako in tako gledanost. Seveda gledanost imajo tudi, ne samo zato, ker so zelo dobri, ampak tudi... Ker so tudi popularni, ne? Ker so popularni so to pa tudi lahko zato, ker jih tudi več vrtijo, ne? Bomo rekli, začaran krog, oziroma krog, ki se enkrat sklene in se potem samo še obrača. Zdaj, mi dva lahko edin na Facebooku povabo, da pridite najgledati, da bo naredila koncert, ne. In mislim, da ne bo kakšnega groznega zanimanja, no, se bojim, no. Ni isti efekt, no, v glavnem. Seveda, ker je vajno v bistvu, bomo rekli, drugo vodilo, ne, bolj žurka, tisti stik. No, ko smo pa ravno pri tem, ko smo se dotaknili zdaj še ostalih popularnih glasbenikov, Andreja, kar nekaj žanrov, lahko tako rečem, jaz sicer nisem glasbenica, ampak kar nekaj žanrov ste pa
poskusili oziroma zamenjali mogoče v svojem stilu nekoč, pa danes recimo sem poslušala pesem, Kevin Koradin se je podpisal pod njo, čisto drugačno se mi zdi, ne, kot pa... Zdaj ne vem, katero si poslušala, ko veš. Zelo mi je bila všeč, fantastična pesem, tako se mi zdi zanimivo, nekoč tudi zaoseniki, ne? Uh-huh. Ste nastopali, potem tako veš, mi je, mislim, Kevin je tako in tako izjemen, ampak fantastično se mi zdi tudi to, da glasbeniki dejansko prehajate iz žanra v žanr oziroma poskušate malo, da se vidi, da niste zapisani samo v eni. Ali kako? Ne, Slovenija je mehna, ne? Uh-huh. In v bistvu imamo tukaj, bom rekla, nad slovenskimi glasbeniki je en tak Damoklejev meč, ravno ta mehnost. Ne? Ti, če se hočeš v Sloveniji obdržati, enostavno lahko sicer delaš samo v enem žanru, ampak glede na to, da mi dva recimo sva tudi zabavljača, ne, kot se temu reče. Ja, predvsem, ne. A ne, torej nastopava na raznih plesih in tako dalje. V tem primeru pač morava igrati ni da ni, a ne. In je pa še nekaj, v vsakem glasbeniku je veliko raziskovalne žilice in vsak rad tudi kdaj prestopi čez tisto, kar ga recimo ljudstvo pozna. So tudi recimo variante, ko nekoga spoznamo v nekem žanru, v bistvu je pa noter v prvi vrsti, ne vem, nekdo dela v narodno-zabavni muziki, ampak po drugi strani je pa roker po duši in se nekak ni imel možnosti se v rock glasbi izraziti, ne vem, je pač tako naneslo. Ne? Skratka, v Sloveniji je pač, ne vem, tako, da se moramo preizkušati v marsičem. Tudi sama, evo, lahko rečem, da že vseh 40 let raziskujem žanre oziroma bom rekla, raziskujem svoje limite, dokje lahko, pa dokje si upam. In moram reči, da tudi to raziskovanje je izjemno zanimiva reč. Se je spremenili tudi, ko si mene spoznala, ne? Seveda. To pa zagotovo. Prej sem bila nekako bolj v teh pop vodah, pa narodno zabavna, seveda, no tudi zaoseniki na to moram reči, da sem res izjemno ponosna. Potem pa ja, ko sva se z Danielom srečala, sem pa seveda najprej malce posodelovala, potem je pa Daniel kar malo bolj upelal tudi v te rockerske vode, oziroma ta Joe Cocker Tribute Band, ki ga tudi imamo. Tako da super je raziskvat lastne. Več znaš, več velja. Ja, super je. In obratno. Jaz se zdaj začel ga zanimati za narodno zabavno. Ne? Ja. Imata potem res maurico glasbenih žanrov. A v bistvu res. Super. Ko smo ravno pri Joe Cocker bandu, Tribute Band, torej nastopate v bistvu trenutno samo po Sloveniji, ne? Oziroma ne zdaj v času korone. Dokler se ni korona zgodila, ja. Žal samo po Sloveniji. Zelo lepe načrte smo imeli. Smo spoznali menadžerja, ki nam je hotel, smo rihtali koncert v Celtvigu na Red Bull Ringu. Tam naj bi imel tribut v Woodstock, v sklopu še nekaterih drugih rockerskih bendov. To so tam že naredili, ne? Se je govorilo tudi celo o areni Pula, no. Ja. Tako da, pa Cvetličarna, pa tako naprej. Ampak je to vse v vodo padlo, zdaj upam, da se bo spet pobralo. Da, ja. Enkrat, če bo še. Kje se počutita, zdaj ko smo ravno pri Tribute Bandu, Joe Cocker Tribute Band, kje se počutita najbolj udobno, najbolj domače, ko izvajata katero glasbo? Ali recimo, ko ste kot Joe Cocker Tribute Band, ali boljš, ko recimo Andreja, imate čist svojo muziko, katera vam je, se najdete mogoče, ko ste skupaj na odru še najbolj udobno, najbolj zabavno, najbolj zanimivo, najbolj največ izzivo? Udobno je meni takrat, ko so res zadovoljni. Ne? Je publika bolj pomembna, ja. Kot pa sama glasba. Jaz mislim, to je tako, publika te ponese. Ne? Če, to je tisto, kar sem prej rekla, ne? Kako zelo pomemben je ta živ stik. Ne? Ko ti od publike dobiš tisto energijo, ko vidiš, da v tistem, kar počneš, ljudje uživajo. Aha. Potem tukaj sploh ne vidiš več nobenih problemov, enostavno te nese in takrat se mi zdi, da si
da te tako z energijo napolnijo, da ti lahko takrat narediš norišnico. Ne? In to nama tudi kar veliko uspeva, moram reči. Tako da to je res važno, ta medosebna energija, takrat premikaš gore. No? Komaj čakam, da se res spet začnejo nastopi, ker zdaj, ko to poslušam, me kar takšen draž daje, ker že vidim, kako žuramo, kako plešemo, kako skačemo, tako da res komaj čakam. Ampak do takrat si bomo pa zdaj le privoščili, ker zaenkrat še ni koncertov. Torej, Joe Cocker Tribute Band, sem prav rekla Cocker? Ja, Joe Cocker. Ne? Kdaj pa kdaj rečem kukar, pa se ne, potem spomnim, ne? Ni kuhar, ne? Ja, ni kuhar. Po Sporgers tudi ne. Bomo zdaj prisluhnili Unchained My Heart. Unchained. Unchained My Heart. Unchained My Heart. A evo, tako. Unchained my Heart. No, pa sem spelala. Unchained My Heart. Baby, let me go. Cause you don't care. Well, please set me free. Unchain my heart. Baby, let me go. Unchain my heart. Cause you don't love me no more. Every time I call on the phone, some fella send me Debbie, not a home. Unchain my heart. Set me free. Unchain my heart. Baby, let me go.
don't care. Well, please. Set me free. Koncerta, pa nazaj v studio, danes z menoj Andreja Čamrnik in Daniel Rampre, pa smo skočili iz koncerta živega, nazaj semle, ne? Pa bomo malo umirili zadeve, ampak vseeno, imate sočno zgodbico iz tega živega koncerta iz Idrije. Kdo vas je tam obiskal? Kdo je bil no, tudi? Joe Cocker je bil rojen v Sheffieldu. V Angliji? V Angliji, ne. In jaz smo slučajno eno prijateljico, ki je gor poročena, Pa smo se kar doskrat srečali, no in ste rekli, da ste ravno soseda, ne. Tako da sta absolutno na ta dogodek prišla. Mož je pa od tam, ne? Mož je pa iz Sheffielda, ja. In še dve gospe ste zraven, ravno iz tega razloga tudi Angležini. Pa je prišli na ta koncert. In smo bili še posebej počaščeni, no. Seveda. Tako nam je bo... So bili zelo navdušeni. Tako da, jaz upam, da mogoče vam bo celo kje v Sheffieldu kdaj... Sheffield je daj zaigral. A pa si va šla vsaj ogledat? Ja, to pa sigurno. A kdaj opazita v občinstvu kakšne razlike? Zdaj bom zelo nasplošno rekla, recimo, kdaj, kot da bi rekla, ja, tam, ne vem, na Gorenjskem so mečkan bolj zategneni, v Idriji so bolj norijo. Sta to kdaj opazila, recimo, da je kje po kakšnih pokrajinah po Sloveniji, da se publika tako nasplošno razlikuje po obnašanju? Ali ni, ali med Slovenci ni takšni? Ja, mislim, da se zmeraj razlikujejo po obnašanju, samo ne po področjih. Aha. Ne, bolj čist. Jaz sem se včasih bal iti na Štajersko igrat, ne, ker sem slišal, da tam ni kraja, ne, ampak ni to hodo, ne. Zdaj, odvisno tudi, kakšnega te poznajo, ne, kaj pričakujejo od tebe in ponovat zdaj najma že, mi dva imamo že take nastope, da ljudje le niso tisto, da norijo od še naslednji dan do dveh popovdne. Tako da je tudi veliko takih vmes, ko poslušajo, no, kaj mi je tudi to pomembno. Pa imata tako zastavljeno, recimo, ko začneta nastop, ali se potem prilagodita publiki, množici, ko vidita, zdaj le... Mogoče bi bolj pasal, da gremo malo hitrejše melodije. Ne, kot... ne da si tu že prej. To je zadnji dva takta, aha, si premisliš. Aha, lahko, aha, aha. Ker to je, mislim, tudi igraš za ples, ne, pa mogoče lih vidiš, da tista krat, kot si nekaj mislil drugega zaigrati, da ravno takrat nekdo pride gor, ki bi pa... Ka veš, da bi rad nekaj drugega, ne? Nekaj hitrejšega, ali pa bi rad en drug ritem, eno drug ples za pleso. Ja. Ne? In takrat moraš v sekundi spremeniti in to na to stalno misliti. Tudi med tem, ko poješ, igraš. Ves čas spremljati v bistvu odzive množice. Ja, če češ biti, kolikor tok, ne? Pa še včasih v meglo brc. Sej mi dva ponovace že prej skušava čim bolj pozanimati, ne, za kakšno publiko, ne. Vsaj okvirno, ne, seveda se zmerite pa še kaj preseneti, tako da že prej vsaj malo veš, kam greš, ne. Ampak se pravim, hvala Bogu imava toliko programa, da lahko to zelo sva prilagodljiva. Ja. No, pa se dotaknimo zdaj še vajnega zakonskega življenja, oziroma vidva sta, koliko sta zdaj, 2 leti poročena? Ja. Še sveža mlado poročenca. Mlado stara poročenca. Bomo ostali pri mlado poročenca. Sicer se mi zdi, da v glasbi to ni ravno izjema. Se mi zdi, da glasbeniki kar se velikokrat najdejo med seboj. Kako se vama zdi? Je lažje, ker sta oba iz glasbenih voda? Je težje, recimo jaz, ker sploh nisem v teh vodah, bi bilo težje z menoj shajati? Mislim, je normalno, običajni ljudje težje razumejo življenje glasbenikov, nastope, špile, hodite po noči, pridete domov po noči. Je čisto odvisno, koliko se je kdo pripravljen prilagoditi. Ne? Jaz se spomnim že včasih, ne?
so kakšne mlade punce gledale glasbenike na odru in ne, umirale od vsega. Kje sem pa jaz? Ampak potem, mislim, takrat na odru je vse super, ne? En sam blišč in vse lepo in krasno in to se mnogim, ki niso v glasbi, je zdelo tem puncam, govorim, ne? Zelo lepo. Ampak potem, ko pa ti živiš, ne, z glasbenikom, je pa to, tako kot si rekla, ne, od doma je veliko, vaj je tudi treba veliko, skratka, veliko časa preživiš zato, da posel, če rečeva temu, kar tako opraviš. In v bistvu je verjetno veliko lažje, če sta dva glasbenika skupaj kot nekdo, ki je glasbenik, drug pa ni. Ne? Se pravi, veliko prilagajanja je potrebenega. Še tako, če sta oba glasbenika. Ne? Že tako in tako. Ja. Fajn istočnica se mi zdi, navadni, spet sem pri nas navadnih, ki pač nismo v teh vodah, recimo temu, ko ne vidimo velikrat v življenje glasbenika, nam se zdi pa sej, kaj pa je to, pride na odar, odšpila tiste 2-3 ure, pol gre pa domov za služ. Ja, se to lepo nam, prosim. To nam še zdaj očitajo. Sej, verjamem, zato tako bi rada povedala, mislim, da ko ste ravno omenili vaje, ne, vaje, no, vaje. Jaz sem to, zdaj, če si imaš band, imaš vaje. Ne. Če si one man band, ko sem jaz bil tudi precej let, imam sam seboj vaje. Ne. Je tudi spet dojet, čas. Je, že mal, je treba, ne. Je treba, ne, ampak ni, še zmeraj lahko narediš doma. Ne. Sam to, ne, ti očitki, ne, da koliko je fajn za glasbenike. Ja, kaj pa, če nisi lih najbolj z glasom? Kaj pa, če nisi z... Če si prehlejen. Če si prehlejen, kaj če imaš... Si... Jaz sem 40. Uročino igral. Ja. Igrati sem mogel, je tudi takrat, ko se nečak umrl. Mislim, to so te stvari. Pa je sneh. Pa sem skoraj do doma prišel, je sneh iz strehe padel, sem mogel 50 km okoliti. Ja, ja. Po noč. Pa pride kaj... Kaj drugega, pa verige gor dajet, ko sem v Avstriji igral, gor po Ljubelu. Mislim, ogromno stvari, pa biti točen, ne, tam, ti moraš tam biti, ne. En zidar ti bo lahko rekel, lej, danes pa ne, nemam časa, bom prestavo, drugi dan pršel, ne. Ti pač ne moraš, ti ne. Ti moraš biti pa tam in moraš čakati, moraš biti vesel. Tako da, ni toliko lahko, no. Ja. Ni sam tiste 4 ure. Ni samo tisto, kar ljudje vidijo na odru, dejansko. No, pa še včasih tudi 10 ur igraš, ne. Na koncu si reče pa, dej še Đurđe v dan, ne. In to sem pa najbolj alergičen. Kaj še čisto težko govoriš, ne še kaj zapojaš. Vede, kaj pa težko pet, ne. Ja, in takrat, ko je že vse z originalno največ pojem, lepe, od slovenskih popevk do Joe Cockerja, pa še na koncu pa še to, ne. Ampak spet, evo, pa se vrnemo nazaj k nam običajni, navadnim smrtnikom. Mi nimamo pojma, kako težko je od 5 Đurđev dana, ne? Tako da je fino, da gajem. Prvo ne, ne, sam prvo na bed neče slišati. Ja. Takrat, ko so vsi resni. Takrat so vsi resni. To so ti valovi, a ne? Na koncu, ja. No, to je recimo pri nas, jaz sem veliko v tujini špilo, ne? To je pri nas drugače. Ko se pri nas ljudje sprostijo oziroma ga popijejo, takrat je vse njihovo. Plačan si, kupljen si, takrat moraš vse delati. Ne? In to pa malo težko. No. To pa v tujini ni tega. Sigurno ne. Se pravi, v tujini sem malo bolj civilizirani. Oziroma, odlično, jaz tudi tako rečem. Ja. Ali pa so na pravem mestu, v pravem času. Ja, da ne bomo zdaj kritizirali naše publike. Naša publika je super. Ampak je težko. Ja, ampak je pa zahtevna. Ne? Zahtevna oziroma včas celo malo težko razumljiva. No, tako bom rekla. Ali pa en drugega mogoče tudi ne, včasih ne razumemo. Ker kot Slovenci moramo ogromno znati. Mi se vidi, da smo majhen narod in mi moramo znati od angleških do slovenskih popevk, do roka, potem, boh, mislim, potem se najdejo še bačata pa merenge, plesavci, ne, pa sajsa, to vse moraš znati, pa moraš vedeti potih in pa na glas, potem imaš še, recimo, šefa strežbe, ki pravi, da je potih, ali pa na mancaka, ki je mot, ne. Tako da, recimo, sem
Lej, se ni imel samo slabih izkušenj. Seveda. Imel tudi zelo dobre. Sej verjamem, da je več dobrih, ne? Ampak ja. Danes smo tukaj tudi zato, da malo izvemo, kakšne bom rekla, cukrčke iz ozadja. O katerih se ne govori. So imela pa, recimo, ravno kontra od tega pa v Avstriji tudi nekaj igrava. Ja, super. Je pa pride po vsi zaradi tega, ker nas napovejo kot... da bo to malo bolj Joe Cocker, malo bolj rock koncert in pride od mladih do starih. Bil je primer, ko sta se dva, jaz mislim, da sta več kot 80 let imela, sedla ravno zraven zvočnikov, zraven naj, čist bliz. So, jako sem rekel, Andreja, zdaj pa bo pa to kriza. Ja. Kako je zdaj, Joe Cocker je ne možeš potrpet. Ja, seveda. In je šlo, ne, tako je šlo, ona dva sta jedla tam, ker je konc komada ploskala, CD je kupila, tringel dala, navdušeni. In uživala. In vsi navdušeni, ker so bili zaradi naju tam. Ja, ja. Točno vejo, s katerim namenom. Ja, pridejo z namenom. Glasbo, oziroma, ali pa kdaj mi pridemo samo na žura, ne, in je pol, to pa verjamem, ja. Pri nas je pa potem pri nas moraš pa, dej to, pa igrava, pa že takole vidim, ko gre nekdo proti nama, že vem, že dobim alergijo. So glasbene ker vem, želje. Dej, igraš rock and roll, pa ti pravi, dej kaj hitrga. Je, a ja. Ampak kaj hitrga je pa, tum. Ja. Kaj je ta... južni ritem. Ja. Ja, to me pa... Zadnje čase je celo to res zanimivo postalo, pa nisva edina od glasbenikov, ki imava te izkušnje, ampak kot da nekateri več ne vedo, kaj je hitro in kaj je počasi. Ja, sej za tempo ne vejo, da je ja, to tempo. Ne vejo. Tempo, ne? Potem pa namenoma odigram isti tempo, pa ni, ako so tu samo bile lažji, ampak isti tempo... Noven več ne zna plesati. Ampak nehiva se pritožujem. Ok, dobro. Ne. To so same take zabijelce. Sej pravim, ne, zato da malo zvemo, kakšno iz ozadja, to ni nobeno pritoževanje. Vi kar naročite naj, Bože potrpela. Z veseljem seveda prideta in zaigrata. No, ko smo ravno pri petju, pri igranju, Andreja, tudi vi niste čist nač počivali letos, zelo bogato pisano glasbeno, bomo rekli, glasben zvezek se kar polni, ne? In zadnja pesem z naslovom Na obalo je v bistvu, a je mečkanje country? Čist orang country. Čist orang country, v redu. No, se pravim, jaz nisem glasbenica, pa sem malo potipam. Ja, tudi pod tole, to je v bistvu že tretja, pod katero se podpisuje Kevin Koradin. Najprej smo skupaj tudi še Daniel zraven naredili v trenutku. To je pravzaprav ena njegova uspešnica, ki jo je prvotno posnel on sam v italijanščini. In potem se odločil, zakaj pa ne bi to naredil še v slovenščini in takrat smo pol naredili v trenutku. No potem, tako kot smo že omenili, ko veš skupaj še z... samom Budno, tako, hvala. On prihaja z unga prekmurskega konca, tako da smo imeli tako prekmursko obalno notransko navezo. No in zdaj pa pač na obalo, tule pa Kevin se odločil za povsem country stil. Je pa to res ena taka lušno lahkotna pesmica, ki te dejansko, jaz ko sem jo že na začetku slišala, ob tem besedilu te res povleče, gremo v avto pa na obalo proti soncu. To je tudi malo kontravirusna. No. Tudi protivirusna, absolutno. Tako da bodo odprli regije, ne bomo. Ja, pa tudi to, da ne razmišljamo samo tako, tem, da dajmo malo saj, smo vse bomo šli. Ne? Smo želeli tlele malo pozitive, da enkrat bo vsega tega tudi konc. Ne? Pozitivne pozitive. Tako, pozitivne pozitive in da bo tudi zdaj vedno več sončka in da bomo vedno bolj se sproščali in upamo, da sproščali tudi na vseh koncih in krajih. To je to. Gremo na obalo. Vse samostalnike bomo sprostili, upajmo, da čim prej. Ampak res, dajmo se mi zdaj prpet, lepo prosim, pasove čez. Gremo na obalo, direktno, zdaj uživamo seveda skupaj. Siva mogla je za mano, ko jim maham v slovo. Hiše, ki jih čas podira, tiho se poslavljajo.
ko se piljem na obalo. Spremlja jasno me nebo in spomini se počasi vračajo. Srci mi ogrejo. Cesta je pred mano, naj se znova vse začne. Srečala bom znane obraze, tu, kjer čas se ustavil je. Ko se piljem na obalo, počasi vračajo, srci mi ogrejejo. Zdaj sprašujem se me, kdo bo prepoznal, a je tam še kdo doma, kjer del mene zavedno je ostal. Za mano, ko jim maham v slovo. V življenju so postaje, da novo stran obrnemo. Ko se piljem na obalo, spremlja jasno me nebo. Z obale pa smo se zopet vrnili nazaj v naš studio, kjer še vedno gostim Andrejo Čabernik in Danijela Rampreta. Lušno smo poklepetali, marsikaj zanimivega sta izdala. Smo rekli, da smo mogoče mečkon pokritizirali ozadje glasbene scene, ampak ne nazadnje pa res že odštevata dneve, ko se bodo nastopi spet začeli, ne? Ja, ko me čakava, pa predvidevam, da govoriva v imenu vseh glasbenikov. Tako kot že večkrat slišimo na zadnje čase, smo vsi že malce naveličani vsega, ampak tako pač je, dajmo stisniti zobe še malo, ne? Pa upati, da bomo s skupnimi močmi kmal zadevo pripeljali do tiste faze, ko bomo rekli, je, konc, ne bo več mask. Ja, to pa si res po mojem že čisto si želimo, predno vaju spustim v svobodo. Mi samo še poveta, zdaj, ko zapreta oči in vizualizirata, začel se je, vse se je sprostilo, začeli so se koncerti, nastopi, žurke, veselice. Prva vajina, prvi vajin nastop, stopta na odar, katera bo prva pesem, ki jo boste zašpilala. Po moje bo čist po želji. Po moje tudi. Po razpoloženju. Čisto odvisno, kje bova. Če bi bila pa vidva sama, pa da bi rekla, glih tole hočeva zašpilati, pa nima veze, kdo je pod odrom, bi jo lahko zbrala eno pesem, s katero najraž začneta ali vam najbolj... Ne vem. Doskrat s Kleptonom začneva. Ja. Ok, Kleptonsko. Eric Clapton. Ja, s katero pa Kleptonovo? Kaj že, no? Lahko je pa malo zdaj... Ja. Lejla. Lejla, ja. Se nisem mogla spomeniti. Lepe vode imata, super.
Vesela sem, da sta si danes vzela čas, da sta prišla sem le do Kranja. Vesela sem, ker smo poklepetali, pravijo, da smo že malo čez uro, moramo končati. Ampak je bilo lušno, tako da se pravim, komaj čakam, da se spet koncerti začnejo, oziroma poroke, ne? Vidva pa vsot v bistvu spila. Obletnice, poroke, školne prireditve, koncerti, karkoli. Kakršnikoli socialni, družbeni, dogodki, sam da je. Fantastično, neverjeten par sta skupaj in jaz mislim, da sta pa zadela še v piko, žuto ružo. No, jaz bi sam tole rad gledalcem povedal, da sva tole pesem, je res lepa, ne? Čeprav sem prej malo kritiziral za to, da igramo veliko, ali pa da hočejo veliko južne muske imeti, južne, ne? Ampak je res lepa, jaz imam vso glasbo, ki je dobra, rad, ne? In to je bila res ena taka dobra verzija. Obenem sem pa jaz še na zdaj na tem koronskem času, ko sem bil veliko lahko za računalnikom, sprobaval svoje programe glasbene, tako da sva si lahko naredila... Malo sva se učila, no? Ob tejle pesmi. Ja, da sva naredila dobro glasbeno, inštrumentalno in vokalno podlago, no? Tako da... Pa jaz mislim, da sva kar zadela, ker je lep odziv tudi na Facebooku. To je v bistvu kamar, kot rečemo, ja. Ne, ki je bil dejansko, ja, kot je Daniel povedal, je na taka, Gorencijo je to dobro razumel, štih proba. Koliko sva se uspela naučiti Daniel v Cubase programu, jaz pa tudi pri določenih še teh spremljevalnih vokalih in tako naprej. No, pa še spot sva lepo. Pa še pa smo malo posneli tole vse skupaj. Pa. Vse? Zavil. Tuto kompleto, ne? Ja, zavil pa mašanco na vrh. Super. Pa dejmo si potem še ta čokoladni bombonček za sam konec. Si bomo seveda poslušali, torej žuto ružo. Vama pa se še enkrat prav lepo zahvaljujem. Pa čim prej, da se vidimo kje na kakšni žurki. Ja, tudi midva se zahvaljujeva, pa seveda se pridružujeva. Pa hvala za povabilo in seveda upam, da se čim prej tudi tule prek... Gorenska televizija. Ja, Gorenska televizija, da se torej tudi tle na Gorenskem kaj vidimo. O, to pa čim prej. Pa ej ga kakšno rečemo. Pa zašpilamo. Dragi gledalci in drage gledalke, najlepša hvala, ker smo lahko bili mi v vaši družbi in komaj čakamo, da se snidemo kje pod kakšnim odrom. Zdaj lepa, do takrat bomo rekli žuta ruža, Andreja Čamrnik in Daniel Rampre. Miruj, miruj, srce ti, suzo nemoj padati. Palohin je po nama, vjetri hladni zdumdava. Miruj, miruj, zaludje, jer nas ona ne čuje, kog je sada opila žuta ruža zdumdava. Neću zoru prespavati, neću dragu prežaliti neću, samo da još jednom čujem ja tamburaše z Dunava. Jedna sona ne čuje, kog je sada opila žuta ruža z Dunava. Neću zoru prespavati, neću
neću dragu prežaliti, neću. Samo da još jednom čujem ja tamburaše z Dunava. Neću, neću zoru prespavati, neću. Neću dragu prežaliti, neću. Samo da još jednom čujem.